Dragi dijak, draga dijakinja, dobrodošel na feriju. Moje ime je Miloš Beković in vam bom odgovoril na vprašanja, zakaj za svojo poklicno prihodnost izbrati prav študij elektrotehnike na feriji. Sicer je najmanj 3 leta študija pri nas težko strniti v 2 minuti, lahko pa obljubim zanimivo študijsko in obštudijsko življenje. Ok, pa gremo zares. Zakaj ravno elektrotehnika in recimo nekaj drugega? Verjamem, da ste že uporabniki nekaterih naših produktov, ki jih razvijajo ravno naši inženirji, recimo regulacije, pametna elektronska vezja, električni avtomobili, pametni telefoni, sateliti, pretvorniki energije ali pa superračunalniki. Zakaj bi bili samo uporabniki, če pa lahko postanete del ekipe, ki ustvarja boljšo prihodnost? Študij elektrotehnike na Fakulteti za elektrotehniko, računalništvo in informatiko Univerze v Mariboru izvajamo v obliki 2 programov, visokošolski strokovni in univerzitetni študijski program. Visokošolski je malo bolj praktično naravnan, medtem ko so na univerzitetnem programu poleg praktičnih primerov dodana še teoretična ozadja, ki služijo kot odlična podlaga za nadaljevanje študija. Po končanem prvem letniku, kjer študenti pridobijo temeljna znanja z področja elektrotehnike, si izberete eno izmed 3 študijskih smeri – avtomatika in robotika. V tem primeru boste študenti pridobili znanja in veščine iz sistemske in regulacijske teorije, znanja z področja mikroračunalništva in digitalnih sistemov, znanja z področja industrijskih komunikacij ter znanja z področja fizike, mehanike, materialov in mnoge druga. Druga smer – elektronika. Pokriva znanja z področja analogne in digitalne elektronike, načrtovanja in preizkušanja elektronskih vezij ter sistemov in znanja z področja načrtovanja prejenih elektronskih sistemov tako z vidika strojne kot tudi programske opreme. Med študijem imajo študenti tudi stik z vsebinami z področja vesoljskih tehnologij. In tretja smer, močnostna elektrotehnika, ki povzame celotno pretvarjanje energije od primarnih in obnovljivih virov v električno energijo, transformacijo, prenos, distribucijo in razdeljevanje električne energije do končnih uporabnikov. Študenti se naučijo tudi vodenja in načrtovanja naprav ter spoznavajo vsebine s pomočjo pametnega upravljanja z energijo, elektromobilnosti in mnoge druge. Torej, ko zaključiš ferij, postaneš inženir, ki se znajde tako v domačem, kakor tudi v tujem, bodisi poslovnem, bodisi raziskovalnem okolju. Prihodnost vseh nas je v veliki meri odvisna od napredka tehnike, ki naslavlja glavne izzive človeštva, temu pa bistveno pripomorejo inženirji elektrotehnike, zato izberi modro in se vpiši na feri na študijski program elektrotehnika. Ker pa napredka brez ženskega spola ne bi bilo oziroma bi bil znatno počasnejši, se pa pri nas še posebej dobrodošla tudi dekleta.